Super, lej, ej, vesel sem, da prija farming ven. Resno, že dolgo čakam tole. Zadnji cajt po moje. A vete, če gremo mi pogledat. Če gremo mi pogledat, kdaj je prišla 22 ven. Če gremo mi nazaj, a pa že 23, čeprav 23 ni bila nič posebnega. Ne, to je še vse 22, evo ga, 19, 19, 19. Cinematic trailer 3 lete. Več kot 3 lete nazaj. A je točno 3 lete bilo? 22. juni, 25. Več kot 3 lete nazaj. Smo dobili mi trailer za 22. In končno, po zelo dolgem cajtu, imamo mi trailer za 25. Tale video je sekit streama, ne vem zakaj mi ni nobeden povedal na streamu, da je dejansko YouTube mal preglasen, tak da prost ne mi pisa, da je YouTube preglasen, bomo zrihtali do naslednjega streama, da bo vse v redu, ampak ja, uživite še naprej. On napisan. Germa, gej brat, neko zuni se špila. Tak da gremo mi, zdaj lepo po vrsti, gremo ta prvo 25 pregledat, pole pa pičimo mi na našo, na našo, na naš traktor pooling. Germa, ko vam dubo gnar, si ga vam kupu. može. Deni se opozdravljene, evo, cinematic trailer za 25. O, a je to pumpa bila? Ok, gremo lepo po vrsti. Gremo lepo po vrsti. Game by Giant Soft. All around the world, farmers know farming is an art. Like life, we know it can be hard. And it can be surprising, okay. Too. No, oh, to je ona, ko je bila v Onicu. Pa fotke. Ja, lega. Ko je to ona, to on bivo varianta. A manka je točka, pogledaj, kaj je točka. Tako on duo gnar za PS, može. Daj, zdaj jaz ga tu še moram. Nove boljš, ko je to riš? To je, a je to riš? To je riš? Če, to je riš? No way! To je riš, okej. Vprašaj, po moje bo nekaj tajega, ko, ono, za kom mi zdaj le zvonijo? Zihar za potom malega, prašaj, sam sekundu. Ja? Damjana pa niso, pa v zuni, zdaj za starši. Sem že nazaj. Nikamor nisem šel. Riš bo noter. Riš. Avo. Ne, a je to, a to pomeni, da bomo imeli fotomodo farmingo. Avtomatsko, da bo že noter, da boš lahko sliko, to je pa telefon in noter, da se lahko pokličeš po farming, to je bilo sik. Wise man once said the best lessons are learned under the wide open sky. Gliko, da že ni dobro, se tja prišla. O, je vedno, tam velika se mora biti. Na vanji farming mora ostati, da imaš dodatno vidro. Vodna pumpa, niš, pjebi. Zdaj, nekaj mene zanima. Zdaj, na minimalni grafiki jih zihar ne bo tako zdaj. Ampak, če imamo mi tule pumpo za vodo, a bomo dejansko mi lahko takle polja filal z vodo. So beautiful, it can help you see yourself and the world in all new ways. Motor! In all new ways. Ko je to Huskva? Ne, ko je to... What? Kroz noter, ne bo zelo hvala. Praviš vlast. Ne, kako je to? Johnny? Ja, Johnny. Ne, to ni. Sam to zdaj ne žeš. Ne, zanima me, kako bo... Ne, me zajebavar. Ko, ne bomo videli, kako se riš pobira. Ne vem, če se z navadnim kombajno že. O, ni še vertik. Ja, riš je, okej. Okay. Jem sem, a so ga z navadnim kombajno pobrali? Hey, this is pretty good. Yeah, it's pretty darn good. Glasnjec smo slišali! Prvi smo slišali glasnjec! Kako bi se režel, če bi jajco zvalila zele teta lakura, ne? Prosim. Dej, zvaljeno jajce. A, sem mislil, da bo jajce zvaljeno. Sam to je bilo dobro. Pre-order, nam tako! Tebi! Oh, fuck, ne, malo poseben bo. Oh, wow, sam to bo ful dobro. Če bo isto, čeprav to ne vem, tole so pokazali, kao zdaj ne vem, če je to riš. Tole dvomim, da je riš. A vete, zdaj, če bi kjer... Oh, čak mal, zdaj pa da jaz pogledam chat, če imamo zdaj dost, bomo pa že mi prednaročili farminga. Če imam jaz dost tule, quick man tule. Year one pass, 91 euro imam jaz na PayPali. Chat, a
a bote gledali, kako si bo Germa prednaročil farminga? Ja. A gremo. Po pa bote vi v farmingu zdajle malo počakali. Hvala Branko tu. Lahko jaz zdaj tole naredim. Lahko, če hočete kupiti farming, najhitrejša pot je, da grete na moj kanal, tule pod skupnost, pa imate tule en link, pritisnete na tale link, jaz bom kupil kar tegala, PayPal, pre-order, opa, zdaj pa, da ne bom svojih. A ti kupuješ že? Ja, tegala bom kupil, kar celega, Year One Pass. A to je to. Koda Germa, obvezno, če kupujete koda Germa, to je zelo pomembna zadevica, zdaj pa, da ne bom razkril svojih podatkov, pa tega bom samo takle skril. Pršel. Evo ga, takole, da bote videli, hvala za vaš nakup, prejel boš email z aktivacijskim ključem in linku, kjer si lahko downloadaš, dol potegneš produkt, tak da... Mamo, kupljam farminga, 25-ko! 25-ko!